Večer vodim sama, tako da pesmi recitiram in pojem na pamet. To pa zato, ker sem slabovidna in jih brati ne morem. Tudi verni tekst je moj, tako da upam, da publiki ne bo dolgčas. Kakšne so vaše najljubše pesmi? Najljubše pesmi so lirične. Tudi rdeča nit skozi moje pesmi je ljubezen. Berem rada ljubezenske in tudi pišem ljubezenske pesmi. Kako pa izbirate motive? Motivi prihajajo sami, življenje ti ponuja. Družina, prijatelji, težave, veselje. To prihaja samo od sebe, ne načrtovano in to so, mislim, najlepše pesmi. Koliko časa pa se že ukvarjate s poezijo? Takole bolj intenzivno se ukvarjam 13 let, odkar sem izgubila vid. Takrat nisem več brala. To je bila ena huda izguba, da sem izgubila kontakt s knjigo. In začela sem prepevati in začela sem pesnikovati, snimala sem pesmi in od takrat pišem. In to je moja svetloba. Je potem življenje lažje? Absolutno. Jaz lahko živim kljub temu deficitu, da moja učka malo vidi. Vidim vse, časih še preveč. Lahko še predstavite kratko vašo knjigo? Moja knjiga ima precej pesmi, okrog 80 pesmi. Poleg tega pa jo bogatijo fotografije našega prijatelja Marjana Vodnika iz Domžal, arhitekta, kiparja, ki ustvarja, ki kleše v lesu. In to je dodana vrednost moje knjigi in mislim, da je kar v redu. Ljudje jo kar radi sprejmejo. Koliko časa pa je nastajala? Veste kaj, pred kakšnimi 5, 6 leti, ko sem predstavljala svojo prvo knjigo, Sem kakršna sem, ko se je zaključil tisti ciklus pesmi, so se začele nabirati nove. Ne načrtovano. Moj poklon, leto vam rečem, da je življenje velik zaklad. Še naprej bom pela, s pesmijo živela in večkrat si v srce priklicala.